smo poimenovali mesec izobilja in ta mesec velja tudi simbol, zelo starodavni simbol kornukopija, ki ga lahko vidite tale trenutek. Narava je namreč res v enem takem izobilju. Tako da tudi vam danes priporočamo, da tudi sami pihnete v ta rok izobilja, ampak ko smo prijeli pravzaprav astro pa numero napoved, ko smo pogledali zvezde v metafizične znanosti in vse ostalo, pa smo pravzaprav bili v težavah. Kako bomo poimenovali tale mesec? Kaj ti lahko bi bil tudi mesec, ki gladi družinske spore? Mesec odpuščanja starih zamer. Lahko bi bil tudi mesec, ko se za stare bojne sekire zakopljajo in izničejo. Lahko bi bil tudi mesec, ko se odvežemo čustvenih vampirjev. Lahko bi bil mesec zdravljenja ran na duši zaradi boleče preteklosti, no danes pa boste med drugim izvedeli tudi, komu se splača igrati loto v tem mesecu in pa tudi, kaj početi na kakšen dan, zato, da vam bo veter pihal v hrbet in ne v prsa. Se veste, čas je za našo najbolj priljubljeno rubriko. Energije meseca. Danes v moji družbi poznavalka metafizične umetnosti Darja Furek, Jimmy, turbulentni Jimmy, smo mu včasih rekli, upamo, da zdaj ne pridejo spet ti časi nazaj. Jimmy, psihoterapevt, duhovni šepetalec in pa astrolog ter numerologinja Lili Sorum. Lepo pozdravljeni in hvaležno pozdravljeni v tem mesecu. Bo res tukaj izobilje in ta občutek obilja ali se bo vendarle dogajalo kaj drugega? Jimmy, tale avgustovska zadnja, avgustovska luna je bila precej močna. Kaj se nam pa zdaj obeta? Nekaj v smislu retrogradnosti, a ne? Kaj bo to pomenilo? Spravi, avgusta smo imeli izredno močno luno v vodnarju. V tem mesecu nas čaka bolj mistična, bolj občutljiva luna v ribah. To je zelo občutljivo obdobje, ampak izredno dobro za duhovnost. Za preboj duhovnosti je pa res, ta mesec je zelo značilen, da se lotevamo dela. Zelo je pomembno, da razčistimo nekatere stare stvari iz preteklosti, kajti september je vedno čas, ko se pripravljamo za delo, po sezoni leva, ko smo se sončali, ko smo bili polni kreativne energije, polni idej, zdaj prihaja realizacija. To se pravi, september, čas device, je čas realizacije. Je pa res, da imamo v tem mesecu ponovno retrogradnega Merkurja, ki je v tehnici, se pravi, bomo morali mečkon malo razčistiti svoje odnose, družinske odnose, partnerske odnose. Venera je pa tudi v devici, ker bomo morali res mečkon malo se ustaviti. Šola je pred nami za učenje, je pa tudi dobro za posel. Odlično. September je odličen del, da začnemo nove posle. Ok, se pravi, to je en tak splošni vtis. Splošni vtis za ta september, ja. Darja, tvoj splošni vtis za september? Odličen. Se si že skoraj vse povedala. Zdaj gremo še malo samo globino predelati preko živalic elementov. Za kikirikov bo zemeljski petelin. Ta petelin je tak, malo je, je realist, je materialističen. Predstavljamo si enega petelinčka, ki kljuva tam po dvorišču, išče zlato zrno, ne, najde zaklad in ga zakoplje, ne rad ga pokaže drugim. Torej, to je mesec, ko lahko najdemo ene zaklade, čeprav jih ne bomo na veliko razkazovali. Heksagram je pa popotnik, kot ptica selivka. Ne, in ko lahko se počutimo kot popotnik iskalec, tudi iskalec v duhovnem smislu. Kaj pa je heksagram pod napisi? Heksagram, to pomeni energije, ki sestavljajo energijo zemeljskega petelina. Imamo črte, ne? Neprekinjena polna črta, če sestavimo pač šest črt skupaj, dobimo heksagram popotnika. To pomeni upis energij zemeljskega petelina. In ker je iskalec, ne, vse skupaj je malo nestabilno. Smo na pragu sprememb. Tako kot je rekel Jimmy, ta luna avgustovska, ne, je bila kar revolucionarna. In zdaj se bo začelo to dogajati. In tudi ta petelinček potem nam govori o tem, da ni čas nekih velikih uspehov. Se pa osredotočamo na majhne dosežke.
In na preizkušnji bo zaupanje predvsem. In če bomo tukaj postavili ta jedro, center zaupanja vase v življenje, se lahko res te lepoti v bilju odpremo, to, kar si se prej napovedala. Ok, super. Upam, da veste, kakšno je vaše znamenje po kitajskem horoskopu, kajti v nadaljevanju bo Darja zaupala tudi, kdo ima največ možnosti. Ne? Pa tudi Jimmy bo povedal v astrološkem jeziku. Ampak pričakovali bi pa, da bo ona kar... Kombinacijo povedala. Kar kombinacijo, kar zrecetirala številke. Ne? A pa kaj veš, da sem enkrat res na televiziji videla, da je ljudje so klicali in je on kar cifre govoril. Ne? Bi verjela, zato ker prvih 15 let mojega dela je bilo zelo veliko odgovarjena ljudem, da numerologija resnično ni namenjena temu, da iščemo dobitno kombinacijo na lotu. Ampak take zadeve res delajo. Zavržajo slabo luč na numerologijo. Sigurno, absolutno. Numerologija je duhovna veda. Ne pohlepna veda. Tako da, ja, absolutno. Torej, ni možno, da te nekdo pokliče, da už povedala mu cifre. Mislim cifre, ja, sam ne za loterijo. Okay. Ampak je kakšna fora v zadi, zdaj, ko smo že to načeli? Je kakšna finta v zadi, pravi dan, prava življenjska pot? To, ja, okay. Tako kot se tudi v astrološki karti vidi, si nagren k temu, da boš imel srečo ali ne, oziroma kateri dnevi so boljši, kateri so slabši. To že, da bi pa zdaj z numerologijo kar kombinacijo izračunali, to pa ne. Okay. Lili, kakšen je tvoj splošni vtis meseca septembra, ki je zdaj pravzaprav že tukaj? Čist na splošno, preden gremo v globine. Spravi, devetka simbolizira preteklost. Ponovna možnost, ponovitev preteklosti. Predvsem pa je pomembno v letnošnjem oktobru in potem kasneje naprej, da se ne oklepamo preteklosti. Se pravi, septembra popucat, čist po domače povedan, občutke, ki prihajajo na plano, se vprašati, ali se resnično danes tako počutimo, ali gre pravzaprav za spomin, ki ga podoživljamo. Se pravi, mogoče ne preveč, bom rekla, pomena, da je določeni mislim, ki nas morda samo opominjajo, da smo nekaj že presegli, da smo se nečesa že naučili, oziroma razmisliti, ki je komu kdaj bi mogoče posebno dali še eno priložnost, kaj bi še enkrat poskusili, komu bi morda prisluhnili, ker devetka simbolizira tudi zdravljenje, se pravi razumevanje druge plati zgodbe, drugačnosti, nekoga na koga, ker smo zelo jezni, se pravi tudi, če smo midve skregani, to ne pomeni, da mogoče zdaj ne bova več, ampak da te razumem, zakaj si ti nekaj naredila, kar meni ni bilo všeč in obratno. A, zato smo rekli, da bi lahko bil tudi mesec tako. Družinske sprave. Tako. No, vse te stvari so lahko zelo, zelo, zelo stresne, zato imamo za vas kot vsak mesec kaj zanimivega pripravljeno tudi tole posebno akcijo in sicer trije B-kompleksi. Se veste, B-kompleks je tista zadeva, ki iz ženske, ki je živčna razvalina s krhkimi nohti in lasmi, postane umirjena boginja, ki se vse te zadeve poštimajo. Ne? No, ob nakupu treh zraven prejmete keto granolo s črnim ribezom. Tole je res en tak ekstra hiter, odličen in zdrav ekološki zajtr, ki ga imajo radi tudi otroci. Predvsem jim je zelo, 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 zelo zabaven. Sicer pa je v te ko ravno za tale komplet tudi nagradna igra, tako da pejte pogledat na vsa tista družabna omrežja, torej vsekakor na Instagram, kjer najdete to in tudi ugotovite, kaj morate narediti za to, da to dobite. V vsakem primeru, ja, poleg tega B-kompleksa, se veste, pa je zdaj čas tudi, da začnemo uživati D-vitamin in za vse tiste, ki ste že naročeni na naše brezplačne novice in e-revijo, ki jo dobite vsak mesec, no tisti boste dobili en link, torej povezavo do predavanja na jesen, torej imunska, jesenska priprava in tudi zimska priprava, kajti zdaj je tisti čas, ko mal investiramo v svoje zdravje s pravimi navadami, s pravimi zadevami in bomo imeli potem mir tudi takrat, ko bojo opice norele okrog. A ne? Ja, še kaj vam povem v nadaljevanju, sploh ženske, ki imate izzive za endometriozo, ampak gremo se mi fokusirati nazaj na energije, zato smo tudi tukaj. Darja, omenila si tegale petelinčka, a ne? Ampak nasploh zdaj
Veliko ljudi se boji te jeseni, v tem smislu, kaj se bo zgodilo, nas bojo zapirali, ali bojo dejansko spet, ne vem, take in drugačne informacije, spet ta sistem razdvojitve. Vemo, da v času aktivne korone si imel dva tipa ljudi, za cepljenje pa proti cepljenju, za ukrepe pa proti ukrepom. Kako vidiš to? Je to začetek spet tega kompliciranja, ki se bo kompliciral, ali je vse skupaj napihnjeno samo zato, da pademo v neko vibracijo strahu? Zdaj, če pogledamo energije, prva polovica leta, ne, vodnega tigra, dokaj ok. Ne. Slišali smo pač novice o vojni, sam tja nekaj se dogaja, ne, ampak vse skupaj neko zatišje, ukrepi so se sprostili in to je pulje bilo ognja. Ne. Smo tudi rekli Slovenija, ful ognjena in res dejansko je gorelo, ne, čez poletje. Zdaj se pa preveša ta energija v drugo polovico leta, ko bo res ta tiger dobil to moč in bo pokazal. In zanimivo je, da gremo zdaj prek zemlje, kovine v vodo. Torej, če smo prej videli veliko ognja, tudi navdušenja, nekaj se je rodilo nazaj, ne, dobro je tudi gorelo, ampak kljub temu več strasti, toplote, vsega. Ne. Zdaj gremo pa v čisto vodo proti koncu leta. Ne, in septembra voda že dobi moč, ker tudi mesec zemeljskega petelina se začne 7. septembra. To je pa dan vodnega prošička, ki pomeni zaključevanje, tudi retrospektiva, pogled nazaj, nekaj zaključujemo in ta voda tukaj dobi moč, voda je pa strah in manipulacija. In bolj gremo proti koncu leta, več tega je videti, tako da nebo energije govorijo o tem, da dejansko tudi ta luna, ki je bila zelo revolucionarna v avgustu, je spet pognala razdvajanje teh dveh svetov, kot si jih omenila. Eni za, eni proti, duhovna digitalna revolucija. Zdaj se bo res začelo 2022 do 2026, v bistvu to je proces, ki bo trajal. Ampak letos lahko to že vidimo. In mogoče še to, če gledalce zanima, ne, prej si vprašala, I Ching knjiga sprememb, potem beremo heksagrame, če bodo malo pogledali. Okay. Pogledali. Ampak ok, se pravi z drugimi besedami, če povzamem, štala bo. Zna biti štala, ja. Ampak odvisno od nas, koliko se bomo stabilizirali, koliko se bomo odprli v bilju, koliko bomo zaupali vase v življenje, koliko se bomo lahko oddaljili v smislu biti opazovalec sistema, ki razpada in od tega sistemskega strahu, ki nas vleče noter intenzivno že dve leti. Torej zaupati življenju, zemlji, to, kar nas resnično hrani. Ampak dajte mi iskreno povedati, vsi trije. Ja. Preden se korona začela, preden se so to, ne, vse te zadeve, preden so se začele, a ste vi videli te zadeve, a se je videli po cifrah, a se je videli po astroloških zadevah, a se je videli tukaj dejansko, da bo nekaj tako, ali je tudi vas presnetalo? Videla se je strašna manipulacija, velika sprememba energij in ko sta se srečala Jupiter in Saturn, ne, to je bilo decembra 2020 na eni stopini. Ne. To je dogodek, ki je pač izstrelil v vesolje veliko, veliko sprememb v sistemu. Se pravi, ni te presenetil? Ne, je bilo zapričakovano. Tebe? Mislim, da smo že takrat pisali, oziroma tudi osebno sem pisal 2019-2020, da se bojo začele radikalne spremembe, turbulence na kvadrat. Presenetil me je recimo forma določena, recimo COVID, čeprav sem, spomnim se v enem stavku tam napisal za napoved 2020, da se bo nekaj iz laboratorija prišlo ven, da bojo lahko kakšne epidemije, ampak nisem vedel v taki obliki. Ne? Presenetilo me je, kako je država, ne samo naša, ampak vse ostale, kako so reagirale, čeprav smo vedeli, da bo restrikcija to. Ne? Skratka, forma kot taka me je presenetila, ampak energije, splošni trend, me pa ni. In če se nadoveže na tvoje vprašanje, kaj nas čaka do konca leta, oktober, november bo zelo napet. Ne? Ne pa tak, kakor je lani bil. Ne? Ne pričakujem take restrikcije ali pa take slabe energije, kot je bilo lani. Bo pa verjetno na globalnem planu bistveno bolj težje, bistveno bolj napeto, ker se bo tudi na ekonomijo, na
splošno občutje. Kar obe dve, ki imata zdaj občutenje zraven. Poznalo je pa res, da sočasno se rojevajo zelo močne duhovne energije, zelo močne ozaveščanja. Ne? Tako da imamo dve zelo zanimive energije, sočasno nekaj, kar nas izziva, ampak tudi prebujanje. Ne? Tako da jaz ne mislim, da bojo take reakcije, kot kar lani, ne bo zapiranja, tako kot je lani. Ampak misliš, da iz zdravstvenega stališča... Lažje bo. Lažje bo, ne bo tako. Bo. Mislim, non-stop se bo nekaj dogajalo, če ne bo ta forma COVID-a ali pa virusa ali pa kakršnakoli neka druga forma, ampak ne bo tako, kot je bilo. Ne? Ker nekateri napovedujejo, da zdaj bo pa res zdravstven problem, ne? Neki prehlade, ki pa to. Nekaj se bo stalno dogajalo in variralo. Ne? Neki non-stop neke nove oblike. Ne? Je pa res, da tako, kar si mogoče namigalna, veliko je tega umetnega ustvarjeno. Ne? Poznam par primerov zdaj, ki so kao zboleli skoraj, ampak je to čist druga zdaj faza, čist drugačna in nekako ljudje ponavadi, mislim osebno, da so ljudje tudi postali bolj imuni zdaj, ne? In drugače se bojo odzivali na celo zadevo, ampak ne? Konstantno se bojo pa dogajale podobne, celo mogoče drugačne stvari, ne? Bomo imeli probleme, ne? Ampak ne v takem šoku, kot je do zdaj bilo. No, to je definitivno dobro. Ti si takrat vedla, slutla v tem smislu čist iz številk, da se bo dogajalo, pa kako zdaj vidiš, recimo, primerjava, ne vem, prejšnje leto, dve leti nazaj, zdaj. Podobno tako kot tudi Jimmy isto, že 2019 v intervju jih povedala, da nas bo vrglo, da bo povezano z zdravjem, da bo zelo na boom, da bo globalno, da bo manipulacija s strahom. 2020, kot se števek je 4, 4 je zdravje, strah, strah za preživetje. Zapravi, tudi odziv ljudi v 2020 je bil zelo močan. Ne? 50 kg moke in tone vece papirja so bile zelo dober pokazatelj, kako zelo v strahu pravzaprav v resnici živimo, ker to se je dogajalo čisto na začetku. No, ne ampak potem. Zdaj vprašanje, ti si boš naredila zalogo, ker jaz sem glih kar špajzo preuredila, jo založila, to bomo pokazali, pravzaprav smo tudi snemali na svete za ljudi, a si boš naredila? Zdaj, velika razlika med 2020 pa 2022 je ta duhovna komponenta. Ne? 22 je mojstrsko število, se pravi, idealno bi bilo, da smo se nečesa naučili iz tega. Da ne glede na vsta strah, ki je bil zmetan na nas. Tudi za Slovenijo sem jaz takrat napovedala, da se bo na politično prizorišče vrnil nekdo iz preteklosti, kogar nikakor ne pričakujemo. Pa takrat, če ni bilo gospoda Janše, ni duha, ne sluha, ko sem to pisala. Tako da v bistvu vse neke stvari vidijo. Torej, dajmo poiskati nekaj pozitivnega v temu, tako kot je prej tudi reka, zaupati. Pa ne samo življenje, ampak vase. Vase, da bomo zmogli. Se pravi, tudi vračanje k naravi, k naravnim oblikam zdravljenja. Ok, sej, vemo, ne, včasih so vsi imeli doma neki stvari, da so lahko prišli čez. Ne? Niso bili razvajni, kot kar zdaj, kaj ješ vsak dan v trgovino. Ja. Nisi mi odgovorila na vprašanje, kaj je, moka, jajca, olje, ja, ne? Jaz si ne bom delala zaloge. Ok. Jimmy, kaj pa ti? Moj predlog je, da se gre v to smer, ne pa panično ali pa nevrotično ali pa pod strahom. Pa ne piškote verjetno, ne? Pa ne piškote. Mislim, da bi bilo dobro vodo imeti na zalogi, pa osnovna živila, to pa ja, mislim, da ja. Pa tudi, če imate kakšno ali pa nove vire energije kot zdaj so solarne tele, paneli, karkoli. Definitivno bomo vsi kot družba in civilizacija morali jeti v to smer. Definitivno moramo jeti v drugačen odnos do hrane, drugačen odnos do kompletno družbe. Ne? V bistvu zdaj se spreminja in to, kar si vprašala glede prehrane, definitivno ja v to smer, sam ne panično, ne kar neki. Ne. Vem, ene moji kolegi so celo špajzo že napovolni. To je brez veze, ampak ni pa spet tako neumno. Ne. Ok, se pravi...
Jaz osebno grem v to in sem si naredil rahle zaloge, ampak nič priteravanje. Ne? Recimo vodo sem si nekako... V steklo predvidevam. Ja. Ja, ok, no zdaj to je že vse bolj podobno temi oziroma nove rubriki, ki smo jo tudi začeli v tem mesecu, se veste, nove zadeve in sicer biohacking v mesecu. Biohacker je namreč oseba, ki uporablja znanje človeške biologije in poveže z ritmom narave, zato da optimizira svoje zdravje in ne čaka na majhne težave, ki se pojavijo, ampak odreagira že prej, zato da živi zdravje. Pravo, da živi na preventivi in vsak mesec boste tudi dobili take in drugačne zadeve. Darja, vendarle čist na zdravstvenem področju z jesenskim enakonočjem se začne, no takrat eni bojo hodili po žerjavci, a ne? Imeli bomo pa tudi postenje organizirano, ker je pač lažje se skupaj postiti, a ne? Se to vsi vemo. Je to dober mesec za postenje? Ja, je mesec kovine. Ne? Zdaj, mogoče na začetku še malo vranica, to podaljšano poletje, ne, lahko še je toplo, ampak kovina je na vrhuncu, kovina predstavlja tudi debelo črevo. Tako da september je čas, ko lahko naredimo spet eno nežno razstrupljanje oziroma postenje tisti, ki so pač pripravljeni na to, da se lahko tega gredo. Ja. Tako da ja, je prečiščevanje in čustev in telesa. Ampak ja, je pa fajn imeti dobre oziroma okrepljene notranje organe najprej, da ne gremo pač celi brez energije in se potem lahko poškodujemo v bistvu. Ne? Tako da zdaj se fajno jemo ne? In potem septembra rečemo, ok, zdaj bomo pa malo se prečistili na vseh nivojih. Super, evo, če vas zanima kaj več, sploh glede posta, jaz vam res priporočam, da se prej pozanimate. Organiziramo vikend post, nič da ne bomo nič jedla, ne? Ampak juhice, zeliščni napitki, sadje, sadni napitki, zelenjavni napitki, skratka lačni zagotovo ne boste. En tak krasen vikend in lepa priložnost, sicer pa ena izmed oddaj, ki jo boste videli v prihajajočih mesecih in je mene osebno zelo, zelo navdihnila, pa je bila z gospo Žlogarjevo. Dajmo pogledati, kaj je povedala. Največje vprašanje, kaj lahko jaz sam naredim za svoje zdravje s tistim, kar ta trenutek imam na voljo. Prva zadeva, ki je mene streznila pred 21 leti, je bila ta, da sem začela dojemati, kaj jaz lahko naredim z naravo. In mi je prišla v roke knjiga Hočeš biti zdrav, prot s kuhinskim loncem. Ki se jo skoraj ne da več dobiti, ja, ne? Ja, je pa. Ta knjiga je meni v bistvu odprla možnost samozdravljenja. Kaj naše telo zmore? In če se ti pripraviš psihično, tako da najprej pripraviš telo, in greš potem v to samo zdravljenje, jaz vam povem, če bo treba še 10-krat iti, pa bom še 10-krat šla. Jaz sem takrat, sicer nisem šla točno po knjigi, sem poslušala sebe in sem šla na 8-dnevni strogi post. To pomeni, da sem pila prekuhano vodo in pa surov sok agrumov. Limone, pomaranče in grenivke. Nekako tako je moje telo začutilo, da je to najbolj optimalna opcija, da se jaz ščistim, opomorem. Poleg tega sem počivala. Tiste dni sem si kar vzela čas, poleg dveh majhnih otrok. Zdravniki so ji napovedali 3 mesece življenja, ampak to je bilo pred 21 leti. Tako da znanje, ki ga danes ima, je res neprecenljivo. Tako da se veselim, da boste lahko videli tole celo oddajo. Sicer pa, kot smo rekli, tale mesec začnemo z jesenskim enakonočjem, o katerem bomo zdaj tudi govorili. Vikend postenja, namenjen je samo ženskam, ker pri ženskah so te zadeve mečkeno drugačne. Nič lakote, torej juh
mišice, zelični napitki, veliko samonegovanja in sproščanja. Pri Škofji Loki je tale ekološka, turistična kmetija, ljubica in res se bomo imeli prijetno. Skupina bo majhna, intimno vzdušje, tako da, evo, super. No, imate pa na opcijo, da za jesensko enakonočje zberete tudi malo bolj vroči zmenek po rdeči preprogi, ampak brez veličastne in gala obleke, predvsem pa bosi. Govorim seveda o žerjavici, ki se bo zgodila na jesensko enakonočje. Nasploh, kako vidiš to jesensko enakonočje, kako je mogoče drugačno od prejšnjih let, kaj je specifika in nasploh, kaj to sploh pomeni za vse tiste, ki mogoče še ne živijo tukaj v ritmu narave, pa ne upoštevajo teh datumov? Ja, ponovadi je to močen portal, močna energetska točka. Prej si omenjala post, postenje, še posebej za ženske. Pravzaprav ste izbrali idealen datum, ker naslednji dan je Merkur, gre retrogradni Merkur in gre v devico. Devica je pa idealna za postenje. Devica je pa tudi ženski element, ne, tako da, evo. Intuicija odličen, mi dela. Odličen datum za postenje. Glede pa samega enakonočja, to je od nekdaj bil močna energetska zadeva in vsi, ki so vsaj malo občutljivi ali pa senzibilni, to so vedno točke, kjer se lahko povežemo samim seboj, še posebej z energijami narave. Glih v ta namen vedno nekako poskušam delati okoli enakonočja hojo po žerjavici oziroma meditacije ali pa retrite, ker to so močne zadeve, da se res povežemo sami seboj. Tokrat bomo imeli 17. se pravi par dni pred enakonočjem, ker energije pred in po so najmočnejše. Ne? Zaradi tega je to prilika, da se takoj povežemo sami seboj. Plus, zaradi tega, ker nas čaka še zaključni del leta, zelo stresen, pa tudi avgust, julij, juni sta bila zelo, zelo stresna in je to idealna prilika, da se razbremenimo stresa. Omenila si, da je september čas, da harmoniziramo odnose, da nekatere stvari postavimo na mesto. Ni boljše prilike, kakor da se soočimo svojo lastno žerjavico in rdečo preprogo, da res očistimo vse ta nebrane negativne energije. Od nekdaj so ljudje v teh časih, bodi si poletno ali pa pomladansko, jesensko ali pa zimsko, časovno energetsko izbirali najboljše datume. Ne? To je eden od najboljših datumov, res za povezovanje z duhovnostjo. Z druge strani, ko se ljudje združijo z dobrim namerom, dobro vpliva kompletno na globalno energijo. Tako da je to eden mehan prispevek tudi za splošna situacija. Se veselimo, vsekakor. Tudi en mojsterski dan oziroma celo dva lili v mesecu 9, ki je tako in tako, ne, malo... Tako prvega enostavno gani, 9.9. Ja. Zelo močen dan povezovanja s sabo, zdravljenja preteklosti, vse to, kar sem včetko povedala, spuščati stvari, odpuščati, zdraviti sami sebe, svoje preteklost, svoje prednike, bom rekla dobesedno, in kolektivno preteklost v končni fazi. Se pravi, fazi. 9.9. greš svojo mamo, svojim očetom, se usedeš, izliješ srce in se odločiš, da odpustiš. Zaradi tega, ker je čas, da greš naprej. Tako, tudi če jo ni več. Karkoli boli še iz preteklosti, probati sprejeti z ljubeznjo, ker je imelo nek namen in potem spustiti. Se pravi, ta nahrbtnik, ki boli, nekako odložiti in pustiti za seboj. Se v bistvu je to prva točka, ne, duhovnega razvoja, da v bistvu te nahrbtnike daš najprej dola. Tako, se tudi prva točka česarkoli. Tudi če greš garderobo pospravljati, najprej vse ven iz omare razložiš. Pa se potem odločiš, kaj boš še nosil, pa kaj ne, pa kaj ti prav pride, pa kaj boš mogoče dal v klet za naslednjo sezono. V življenju je pa dokaj podobno. Veliko krat premlevamo, podoživljamo, sami sebe vedno znova spominjamo, a ne veš, kaj mi je 1983 rekla, a ni škoda današnjega tega trenutka tukaj in sedaj, da ga zapravljamo s tem, kaj je bilo takrat.
Vse se reče, se iz tega naučimo, pa potem znanje ne prevzamemo. Ampak ponovadi je tako, tudi ko vidim ljudi, s katerimi se pomaga. Se jaz bi odpustila, ampak si ne zasluž. Ja, to pa je 9. Sočutje do tistih, za katere menimo, da si sočutje ne zaslužijo. Se pravi, če damo zelo drastičen primer, kako bi zdaj odpustili Hitlerju? Ne, kako bi zdaj razumeli njegovo duhovno pot, njegovo stisko? To odpuščanje ne pomeni odobravanje, to ne pomeni, da zdaj to podpiramo. Pomeni samo, da mi ne nosimo bremena, ki pravzaprav niti ni naše. Pa verjetno tudi odpuščam ti zaradi tega, kar si to jaz zaslužim, mogoče Seveda. Niti ne ti. Ja, ja. V bistvu to zaradi se gre za moj mir v končni fazi. A ne? Jaz smo lahko najslabše starše na svetu. Pa še vedno je moj mir tisti, ki je dragocen. Mm. Še vedno so mi dali neke sposobnosti, ki jih sicer ne bi imela. Mogoče sem zato bolj odločna, mogoče sem zato bolj močna, mogoče zato nisem razvajena. Vedno so plusi in minusi in jaz bom rekla, dvomim, da potem v svetu hodi nekdo, ki bo rekel, moji starši pa nikoli niso naredili nečesta takega, kar meni ni bilo prav. Ker to tudi ni bistvo staršo. Pa tam se verjetno vse začne. Seveda. In tudi največ se naučimo. Se pravi, smo si tudi starše sami izbrali z nekim namenom. Mm. Torej, ampak tega namena ne bomo dosegli, če jih bomo obsojali, ker te s tem pravzaprav svojo moč predajamo njim. Iz vsega starši krivi, vsega je družba kriva, vsega je preteklost kriva. Se pravi, vsa moč je tam nekje, jaz sem pa tukaj pa sedaj. Seveda nam potem manifestacija, seveda nam potem ljubezen, odnosi, komunikacija ne grejo, če smo mi tam nekje. Enkrat sem prebrala, ful mi je bilo všeč, da če imaš zamero do nekoga, mu pač ne odpustiš, ne? Da mi mislimo, da njemu dajemo strup za pita, v bistvu ga mi sami seveda, pijemo. Jeza je strup, s katero, ki si ga mi sami sebe administriramo. Če sem jaz zelo jezna, bom rekla na Francko, jaz mislim, da Francka se ima lahko čisto redu, pije kavo, jesla do let, je mogoče zdaj le septembra še na plaži. Jaz sem tista, ki je zagrenjena s Francko. Kaj njo briga? Ne? Veliko krat je tako, na energijski ravni sami sebe. In pol vidiš, on je čisto v redu, pa si že bolje. Pol je še le hudo. Torej, to je ta deveti, deveti. Deveti, torej poštudirimo, katere stvari spustimo, odpustimo, tako. Zamere. Pa tudi ponavadi ne gre v enem koraku, ne bi tizni na sebe. Če pač neka globja zamera, neka večja bolečina ne bo šlo v, obreka, v enem poskusu. Tudi zamere, ki imaš do sebe. Seveda. Vse tisto, kar mi mislimo, da smo naredili narobe, tisto, kar smo jezni sami nase. V resnici nimamo tega širokega pogleda na življenje. Ne? Enkrat, ko bomo znova na oblaku sedeli, pa harfa špilali, bomo rekli, oh, hodiča, pa toliko sem bil jezen, pa toliko mi je bilo žal, pa toliko obžalovanja, pa toliko obsojanja, pa toliko kritike samemu sebi, pa pravzaprav sem naredil super. Včasih te perspektive večje še nimamo. Meni je zanimivo to, da vsakič, ko imamo, ne vem, nek retrit, da so samo ženske, zmeri pride do tega, da ugotoviš, da ne vem, ena tretjina ali pa mogoče celo pol žensk ima ful velik zamer do same sebe, ker so imele splav spontani ali pa načrtovani. Tako, take, take zadeve in res se veselim tega posta, postenja, zato ker se mi zdi, da bomo vse te zadeve, pa ta uboga punčka, ki nismo objeli, da super, se pravi, je mesec za to. Reka si 9.9. Kaj pa 22.9? 22.9 pa povezovanje z naravo, se pravi, če govorimo o letošnjem letu, skozi ponavljamo odnos do matere, do ženstvenosti. Ne? Kdo je večja mati kot mati zemlje? Nam pravzaprav. Se pravi, 22 je zelo pomemben dan, v katerem pejmo v svoje korenine. Budimo v naravi, povežimo se z naravo in sami seboj svojo lastno naravo. To, kar mogoče meni pa še tebi, mogoče ne. Ampak v tej družbi dan danes se mi zdi, v medijih beremo ta krema, one tabletke in niti ne poslušamo sebe. Nimam nič proti kremam pa tabletkam, ampak ne vse povprek, pa ne vsega preveč, v kakšne stvari se med seboj tepajo. Se pravi, vzeti si čas, pa sploh prepoznati, kaj potrebujemo, pa si dati mogoče tudi trenutek, da zadihamo in da se spočijemo. Tako kot si reka, toliko te neke krivde in odgovornosti za stvari, nad katerimi mogoče sploh nimamo kontrole ali pa odločitve, kar definitivno spontani splav je. Prevzemamo nase, se pravi, 22. pač tudi te stvari izpustiti. Ne? Ampak predvsem se povezati s tem večjim globalom. Jaz sem tudi reka, da letos bo narava pokazala svojo moč. Požari niso na ključe, poplave ne bodo na ključe. Ampak mi smo del te narave. Poplave napoveduješ? Jaz marsikaj napovedujem v naslednjih letih. Okay. Ja, narava definitivno. Ampak že letos poplave? Se so že. Voda dobiva moč, voda, ja. Tako kot smo rekli. Zdaj se že neravnovesje so nekje, bila suša, drugi ker sem že poplave. Avgusta gledala naš gost, ki je zgledal zelo jesenski. Uf, ok, zanimivo. Gremo na bolj prijetne tematike, gremo se malo odzemliti.
Loto, da ali ne, dajmo zdaj to povedati, katera znamenja lahko igrajo? Pomembne stvari na mizo. Pomembne stvari. Ja, mogoče še to, ne, sprejemam vse, ne držim ničesar, je ena taka formula svobode. Ne. Uh-huh. In tudi tu pridemo do obilja in katera znamenja, zdaj imamo več srečnežev. Petelin recimo, ne, ima dobro pozicijo za nek zaslužek, dodaten zaslužek. Kon je zelo cvetoč, ne, veliko priložnosti in za dobre odnose in tako, tako da ti dve živalici bi lahko izstopali v tem mesecu. Ne. Jimmy, astrološko, katero znamenje največ možnosti? Moram priznati, da si me ulovila. Kaj mora biti? Katero zadevo mora imeti noter? Zrak ali kaj? No, to je individualna stvar, recimo. V natalni karti so določene zadeve oziroma hiše, postavitev planetov, ki nakazuje, da bi lahko bila potencialna moč ali pa priložnost. Ej, a je to legenda, a je to res? Jaz sem enkrat slišala, so delali raziskavo natalnih kart, vseh, ki so kadarkoli zadeli na loto, in da so vsi imeli te pokazatelje in če jih niso imeli, da, če jih nimaš, da praktično ne moreš zadeti. Skratka, ko govorimo o lotu, ne, ali pa kakršenkoli denarju, ki prihaja, srečka, karkoli, pomeni, da mora biti neka karmična zadeva, karmični, ne dolg, ampak zaslužek, ki ga lahko dobimo. Ne. Če ni ta karmično zapisano v astrološki karti, praktično ne moremo dobiti. Ne. Ker to, da dobimo loto, pomeni, da smo zaslužili v kakšnem prejšnjem življenju ali pa kakršnokoli. In to je nakazano v astrološki karti. Ok, da oddam tukaj zraven nove knjige, kako živeti v obilju, si boste vsekakor lahko prebrali, da tudi če zadanete na loto, boste kmal brez denarja, zaradi tega, ker ne znate obvladovati te energije denarja. In kako obvladovati energijo denarja, kako razumeti mehanizem in kako vesolje deluje, na kakšen način, torej odpreti te tokove in začneti z njimi delati. V tejle knjigi, nažalost, ne vem, če je kakšna sploh še v knjigarnah, si jo pa zagotovo lahko sposodite v knjižnici. To je bil zdaj tak intermeco v tem smislu, kar se tega tiče. Torej, je mesec september tu čas, da povemo neprijetno resnico, da izpovemo ljubezen, da povemo, kaj nam je na duši. Se pravi, je omenila deveti, takrat Merkur gre retrograden in je v tehnici. Retrogradan pomeni dejansko rekapitulacija odnosov. Uh-huh. Venera je v devici, ona je vladarka tega retrogradnega Merkurja, pomeni čiščenje. Devica je itak znamenje čiščenja. Čiščenje odnosov. Ne. Plus potem imamo 22. 23. Merkur gre nazaj v devico. Skratka, dejansko čiščenje odnosov. Zelo okay. Dobra prilika. Okay. Se pravi 22.9. družinski izlet v naravo. Uh-huh. Ja? Ja? Uh-huh. Je kakšen dan, ki je boljši v septembru, da ostanemo doma, pa se brigamo zase? Darja, kjer dan? Ja, absolutno. Recimo 4. september, že na začetku, imamo Gangshen, kovinsko opico, veliko duhovno preobrazbo. Takrat smo še v mesecu zemeljske opice v letu vodnega tigra, tako da velik kleš, ne? Med temi živalcami in velika priložnost za duhovno preobrazno spremembo. Pol osmega recimo je pa že za nov začetek, začnemo z nečim novim naprej. Tako da ja, je nekaj datumov. Tudi, ko si omenila razsvetljenje za jesensko enakonočje, takrat je fino, da ostanemo oziroma ustanemo po noči, ob 3:05 se zgodi poravnava yin in yang energije. Da ti hočeš, da se zbudim takrat? Ja, greš spat recimo ob 8 zvečer, ne? Tudko ob 9 se naspiš, takrat so duple ure, se telo obnovi. Ob 3 je že ura tigra oziroma zdaj še ura ni premaknjena, ampak ja, to je že nov začetek, se zbudiš, poravnava. Takrat se yin in yang poravnate za to mesec, ko je zaupanje res na preizkušnji. To sta dve točki, recimo tukaj, ne?
in zadaj točka kril med lopaticama. In dan je kleš, torej dan zajčka v mesecu petelina, preizkus zaupanja. Izguba zaupanja je opis energije, torej če poravnamo, tukaj lahko naredimo to črto zaupanja vase, v odnose, v vse, kar si omenjala, da se zadeve poštimajo. Tako da razsvetljenje, ne? Jin bo zdaj dobival na moči. Darja, imaš že alarm za tist dan, ne? Alarm? Ne, to se naravno zbudiš. Okay. Ja, brez ur, brez, to je vse nepotrebno. Zdaj pa še, ona bi pa zdaj še imela, da se jaz naravno obtrezijo drzbo. Ja, energija. Dihaš sočka vsak dan, boš začutila, ker se energija, ups, te bo kar, op, evo, bo že to. 3:00, ta prvi orgazem dneva. Se odpreš v bilju lepoti, evo, to ti je najlepši orgazem. 3:40 sreče, gled, tako da se splača. Se splača. Ja. Ok, se pravi na trojko igramo na lotelista. Tako. Ojoj, evo ga. Torej, k mogoče manj prijetnim zadevam. Veliko žensk nas je kontaktiralo, da imate izzive z endometriozo oziroma imate izzive s simptomi, ki kažejo na endometriozo. Sploh pa smo zaradi tega rekli, nič ne more prepraviti kar eno predavanje, kar različne protokole in nasvete potem vsem odpisujemo, dejmo narediti kar nekaj takega in tole je naše darilo za ženske v tem mesecu. Predavanje je popolnoma brezplačno, torej, če imate težave tukaj spodaj, karkoli se dogaja oziroma da že imate potrjeno, da gre za endometriozo, dejte si pogledati tole predavanje, ki ga boste tako in tako avtomatsko dobili, če ste že prijavljeni na našo e-revijo oziroma e-novice, ki so seveda tudi brezplačne, brez članarin in vseh ostalih zadev. To je dejansko naš moto Klepet ob kavi, ker želimo, da te informacije pridejo do vseh, da so torej dostopne vsem in vedno bolj pomembne torej so. Kot smo pa rekli, tale mesec so odprte in se počasi že zaključujejo prijave za postenje in vikend na off. Vikend na off bo pa torej konec meseca, gre za nek tečaj meditacije, sproščanja, da vsi tisti ljudje, ki imate ves čas občutek, da ste v pogonu, da divjate, da se sploh ne morete umiriti, da najdete neka urodja, ki vam bodo funkcionirala. Več kot 10 različnih meditacij se bomo naučili, tako da boste imeli priložnost, da res najdete tisto, kaj je vam fajn, tisto, kaj lahko dejansko izvajate, da ni to samo en tak vikend, ne, detoksa, digitalnega in vsega ostalega, ampak da odnesete nekaj v vsakdanje življenje, ker kot slišite, te tehnike bomo kar potrebovali v prihajajočih, sploh ne mesecih, ampak letih. A ne? V prihajajočih letih. Super, odlično. In Jimmy, glede na to, da bo tukaj ženske energije kot moški, izvoli zaključne misli. Prej si me vprašala, ali je september kakšen poseben mesec z razliko od prejšnjih septembrov. Je. Bolj bo živahen. Ne glede na vse, kar smo prej povedali, ne glede na čiščenje odnosov. Marsa imamo v živahnih spodbudnih dvojčkih, tako se pravi, vsi dvojčki bojo zelo, zelo poživljajoči in bojo skakali. Jupitera imamo v bojovitem ovnu, to se pravi idealen mesec, če kdarkoli, kjerkoli imate prilike ali možnosti za nove posle, za vzpostavitev nekih novih odnosov. Za razliko od prejšnjega septembra, ki je bil precej zatovčen ali pa precej pesimističen, ta bo bistveno bolj optimističen. Z druge strani pa bi rad vse poklical na hojo po želavici, ki bo 17. septembra na Kureštku, da se čim večjem številu prijavijo, še posebej, ko si omenila ženske energije. Super, hvala lepa. Lep zaključek.